Kukavičevke je botanično ime za družino divje rastočih orhidej, ki rastejo na suhih in vlažnih travnikih, v gozdu, ob robu gozda in v visokogorju. Ime so dobile po rodu kukavic, ki cvetijo v času, ko se iz gozda oglašajo prve ptice kukavice. Fuksova prstasta kukavica je orhideja brkinov. Raste na vlažnih terasah, v mešanem listnatem gozdu in na gozdnem robu. Cvetovi kukavce so olepšani z vzorci, s črtami, lisami, pikami, ki so od rastline do rastline drugačne. Obarvani so v različnih odtenkih rožnate, škrlatno rdeče in vijolične barve. Zanimivi so tudi listi, ki so suličasti, dolgi in pegasti. Sredi junija v tem času še zmeraj cveti navadni kukavičnik. Okrog stebla se ovijajo drobni rožnati cvetovi. Notranja cvetna lista skupaj s srednjim zunanjim oblikujeta nekakšno zaščito, čelado za medeno usnjo, ki ima pomembno vlogo pri opraševanju. Piramidasti pilovec je kukavca, ki raste na nižinskih travnikih, vendar ga najdemo tudi v brkinih. Zanj je značilno soцветje z mnogimi cvetovi. Če bi jih prešteli, bi jih bilo več kot 70. Ko hodimo ob robu travnikov, se včasih niti ne zavzamemo, da lahko na tem robu raste tudi kakšna kukavičevka. Tukaj raste jadranska smrdljiva kukavica.